Pozdravljeni, sem Marja Milič in poslušate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Preden gremo na današnjo epizodo, bi vas rada spomnila na bootcamp za začetnike, kjer bodo udeleženci izvedeli, kako samostojno stopiti v svet investiranja. Trenutno je odprt samo še marčevski termin, tudi ta se hitro polni. Vabljeni, morda je to lahko tudi ideja za darilo. Druga zadeva, ki bi jo rada omenila, je pa to, da bom aktivirala mogoče malo bolj, kot je bil do zdaj MoneyHow Friends na YouTubeu, kjer bodo odloženi videi, sogovorniki izven podcasta, bo pa to malce bolj sproščenega formata in pa tudi malce bolj osebno, malce drugače, tako da vabljeni. Povezave tako do bootcampa kot do MoneyHow Friends so v opisu epizode. Tole je kripto epizoda, Nejc Bizjak iz Bitstampa, kar redni gost podcasta MoneyHow. Zdravo, Nejc. Živijo. Ja. Evo, in Peter Merc je z nami iz Lemur Ligar, danes prvič z nami. Dobrodošel, Peter. Ja, končno se veselim, prvič. No, vidiš. Ja. Peter, sam tako na hitro, ti si startup, kripto, fintech, e-šport, pravnik. Torej, v bistvu lahko povzameva, pokrivaš vse, kar je novo in digitalno v pravnem kontekstu, če lahko tako rečem. Ja, mislim, zelo dobro si povzela. Jaz smo eno tako ožjo skupino prijateljev, vsi pravniki, in ponovadi po njih vprašam, ko vidim nekaj, da se novega obeta, in vprašam, če vejo, kaj je to. Ponovadi noben ne ve, in takrat si rečem, v redu, zdaj imam pa 2 leti časa, da iz tega razvijam biznis. Tako sem recimo, mislim, da par let nazaj s kriptom začel, pa sem omenil ta gaming, e-sports, noben je vedel, potem to pomeni, da če povprečen pravnik ne ve, imaš še nekaj časa, da nekaj narediš. No, vse kar nekaj teh tem, ki so še take v luftu, se da še kar narediti z pravnega vidika, ne? Mislim, to se skozi novo odpira, seveda, zdaj pa ni nek biznis enostavno postaviti iz nule, ne? Res je, veliko se novih stvari odpira. V bistvu sem kar malo v dilemi, ker sploh ne vem, kje začeti. Mislim, definitivno moramo začeti pri Trumpu, ampak kje pa kaj, ne? Pa sem razmišljala, mogoče bi začela s tem meme coinom, ki ga je lansiral tik pred inauguracijo. Se pravi, par dni prej je lansiral Trump meme coin, potem je prišla še Melania coin, meme coin. Tako, kar zelo zanimivo je bilo opazovati, kako sta oba coina pridobivala vrednost, potem je bilo pa tudi zanimivo opazovati, kako sta oba coina razgubljala vrednost. Zelo je pa tudi opaziti, da je kripto community kar precej kritičen do te poteze Trumpa. Pa bom najprej tebe, Nejc, vprašala, kako ste vi gledali na to potezo Trumpa? Ja, jaz mislim, da nekako tako se odpletel se nekako tako, da pravzaprav kripto community kot tak je Trump token je še nekako sprejel. Zaradi tega, ker so ga vsi videli kot change of times oziroma obrat v ameriški politiki oziroma drži napram kriptovalutam. Se pravi, ko prihajajoči ameriški predsednik izda meme kovanec, je to sigurno signal, kaj se obeta za celo industrijo. Tako da vse se zelo hitro odvijalo. To je v petek ob 10 zvečer je on to najavil, takrat je v Washingtonu bil ta kripto ball, kjer se pravi ta gala večerja, kjer so vsi kripto executivi oziroma predsedniki uprava, so se tam zbrali oziroma vsi, ki kaj pomenijo v kriptu, in so imeli ta event, in takrat je on to potem objavil oziroma njegova ekipa seveda je to objavila. In to je bil zelo pozitivno. V neki točki je bilo to vredno 75 milijard fully diluted valuation, zdaj smo nekje na 45, kar pravzaprav pomeni, da obstoječi ameriški predsednik ima veliko večino svojega bogatstva trenutno v kriptovalutah. Kakorkoli se to absurdno sliši. In ja, čez vikend je potem bilo to dominantno pozitivno, exchange so šli in listali ta kovanc, potem pa v ponedeljek, mislim, da se je pa pol zgodila še Melania, ali mogoče nedeljo začela, v ponedeljek. V nedeljo. Ja, in tukaj je pa v bistvu pol
če smo malo spremljali X kot najbolj, bom rekel, up-to-date vir informacij v kriptu, se je potem videl, kako se je ta sentiment malo obrnil in kako so v bistvu rekli, ok, ne, zdaj pa to že malo too much. Ne. V bistvu zaradi tega, ker je, bom mogoče Petru pol tudi prepustil, ampak je to kar vprašljivo z vidika tudi obstoječe ameriške regulative, glede, bom rekel, securities regulation, je to vprašanje. Kaj pa to seveda pomeni, da je tudi, se pravi, pomeni, da kakšna bo zdaj ta prihajajoča regulacija za kripto, glede na to, da je ameriški predsednik izdal meme kovanc, a bodo rešili preganjati, da si lahko pričakujemo, da bo SEC šel preganjati Trumpa za meme kovanc. Mislim, da je to na spektru verjetnosti precej malo verjetno. Tako da res je en zanimiv čas. No? Ja, se je nastavil tudi kripto naklonjenega šefa te komisije za vrednostne papirje in borze Paul Atkins, tako da dvomim, da bo takaj ukrepal. Ampak ja, mogoče vseeno, zdaj če lahko Peter na hitrco sam, zdaj se ti rekel, da so exchange potem relativno hitro šli potem tudi listati ta meme kovanec, ampak Bitstamp ga je pa kar malo pozen. Se mi zdi, da ste kar malo zamudili ta hype, ki je pač, mislim, moram te vprašati, ravno včeraj sem bila na nekem podcastu in sem videla obvestilo, ko sem se peljala na podcast, da ste šele potem, ko je bilo že vsega konc, vi to listali. Kako pa to, da ste bili tako pozni? Težko komentiramo detajl, ampak dajmo reči, da imamo majčken bolj raztegnjen oziroma bolj temeljit proces assessmenta določenih kovancov, ki more pravzaprav čez več faz approvalov, se pravi interno, potem pa tudi nadzorni svet, in te zadeve potem se včasih malo zavlečejo, malo trajajo, tako da ne služi nam v teh situacijah prav dobro, ampak sem prepričan, da down the road smo pa obkljukali vse potrebne bokse in nam bo verjetno, bom rekel, na dolgi rok nam bo to v redu služilo. No, tudi Trump potem nima privilegijev oziroma nima take lahke poti na vašo menjalnico kot mogoče kje druge. No? Ok, Peter, kaj pa ti misliš o celotni te situaciji, mogoče tudi z pravnega vidika? Mislim, sigurno so to neki taki precedenčni časi. Ne? Zdaj to, da ti predsednik takrat sicer še ni bil na položaju uradno, da ti izda nek meme kovanec, sigurno en velik precedens. Takih precedensov je zdaj še kar nekaj. Zdaj, če grem čisto malo mimo tega, recimo takoj po nastopu funkcije so šli spreminjati spletno stran Bele hiše, med drugim se je tudi spremenila spletna stran tega oziroma postavila nova spletna stran tega ministrstva, ki ga bo vodil Elon Musk, in zdaj imamo na spletni strani državnega ministrstva imamo logo od Dogecoina. To se mi zdi tudi že nekaj zanimivega. Pol še, če dodaš, omenila si tega Atkinsa, ki je v bistvu do zdaj, dokler ne bo formalno imenovan za predsednika SEC-a, je delal v consulting biznisu, kjer je svetoval svojim strankam, kako kripto upeljati v poslovanje. J.D. Vance naj bi imel nek zajeten kripto portfelj, kar izhaja iz nekih njegovih preteklih davčnih napovedi. Tako da zanimivi časi. Jaz sem šel seveda čisto kot pravnika, me je zanimalo zdaj malo, tudi ne si omenil tole, da ste šli na Bitstampu čez eno proceduro, da ste malo naredili assessment. Me prav zanima, kaj točno ste naredili assessment, ker recimo od pravnih dokumentov ni bilo čisto nič. Jaz sem sam na spletni strani TrumpCoina videl en disclaimer, kjer piše, da gre v bistvu z nakupom tega TrumpCoina pokažeš v bistvu pripadnost Trumpu in da podpiraš njegove nazore, in da to seveda ni to namenjeno investiciji, nikakor pa ne gre za security, to reguliran finančni instrument. To je bilo edino, kar sem najdel nekaj pravnega. Tako da, ampak seveda, te meme tokeni, meme žetoni so postavili čisto neke nove standarde, tako da mislim, da smo zdaj čisto v eni novi eri, ne samo zdaj zaradi meme tokenov, ampak čisto kaj se bo zdaj zgodil s tem kriptom. Ta Atkins sicer ni bil imenovan, zdaj je imenovan en začasno in ta je že prvi dan torej placeholder je za Atkinsa, je bil en drug imenovan, no in ta je že takoj ustanovil nek odbor kot nek Crypto Council,
kjer bodo zdaj postavili neke ideje, kako to v Ameriki regulirati. Skratka, si predstavljam, da ala neka naša evropska mika, seveda bistveno bolj ohlapna, se verjetno tudi obeta v Ameriki. Skratka, zanimivi časi. Se to bomo vse obdelali, zdaj si ful enih stvari izpostavil, ampak mogoče pa oba dva nista sploh omenila, mislim, v prvi vrsti je Trump poslovnež in meni se zdi, da je tukaj res izkoristil priliko za to, da bi pač zaslužil denar, ne, kot ta prav poslovnež. Kako vi gledate na to, da tudi recimo, ko je bilo govora o Gazi, je na Gazo gledal kot na zanimivo lokacijo, kot ta prav nepremičninar. Bomo videli še kakšne take poteze. Mislim, tega se bojim. Tale Jared Kushner, se spomnim, da je v eni izjavi rekel, da ima pa v Gazi je pa res lepa obala, sredozemska obala. Ne? In ne vem, točno je že namigal na kakšne hotele. Ampak, če se vrnem na tvoje vprašanje, mene bolj tako zanimajo oziroma skrbijo te dvojni standardi. Ne? Recimo, jaz vem, koliko ti rabiš, sem z velik izdajatelji kriptožetonov delal v preteklosti, videl, kakšne dejansko neke assessmente se dela, ne? V bistvu, da ti sploh se lahko listaš, ne? Torej in proof of funds in ne vem, skratka, cel postopek nekega listanja, potem pa recimo pogledamo čisto konkretno tale Trump coin, ne, mislim, da 80% vseh žetonov, teh Trump coinov je v dveh walletih oziroma dve podjetji, ki sta posredno povezani za to Trump organizacijo. Jaz mislim, da tlele je zelo veliko nekih vprašanj, po mojem cela sama transakcije, vse zelo netransparentno, tako da mene preseneča dejansko, da so šli exchange listati recimo tok hiter tale. Seveda, na drugi strani pa čisto poslovna logika, kar pa sam seveda razumem. Ja, edino zadevo, ki bi jaz dal zelo zanimivo, si to izpostavil, ker tle je res zadnjih par let so pravzaprav glavni, ko si ti delal kriptoprojekt, je ena izmed glavnih, najpomembnejših zadev je bila, da si ti pogruntil tokenomics. Se pravi, kako boš distribuiral token med določene entitete oziroma vse deležnike v samem projektu in kje tudi bodo te deležniki sedeli, torej kje bodo inkorporirani in kapital je praktično ameriški kapital, je bežal ven iz Amerike, delali so fundacije v Švici, po vseh otokih v Atlantskem oceanu itd., vse model, Peter je verjetno blizu temu, ampak ogromen enih struktur je bilo, potem pa pravzaprav ameriški predsednik, to je pravzaprav vsem v posmeh, ne, Delaware Corporation, 80% vse v en wallet, ne, in se pravi totalno nasprotje tega, kar se je zdaj 2 leti dogajalo, ker so se vsi tako zelo bali, da bo prišel SEC in rekel, poglejte, ta projekt ni decentraliziran oziroma po American Securities Regulation v bistvu pade na tem 4-točkovnem Howey testu, ne, se pravi test za ta, ali nekaj je vrednostni papir ali ne. In to je v bistvu flip of a switch oziroma obrnil se je to čez noč praktično. Mogoče edina ena pozitivna stran, ampak to zdaj ni nek investicijski nasvet. Ne. Zdaj, mislim, da glavna razlika med Melania tokenom pa Trump tokenom je dejansko tle, da pri Trump tokenu je celo nek vesting, ne, da so oni dali zdaj neka 3 leta, da se bo to postopoma vestalo. Tako da sigurno tlele bi jaz rekel, da oni niso naredili teh 2 tokenov zdaj samo za tale val, za inauguracijo, ampak očitno imajo še neke resne plane potem tudi v nadaljevanju. Sem pa tudi zasledil, zdaj to seveda čisto ne preverjam podatek, ampak nekje na internetu sem prebral, da je nekdo dumpnil tamle ne vem koliko milijonov tokenov in potegnil 32 milijonov iz ene transakcije. Tako da neki se je očitno že prodajal. Ne. Je pa to, bi rekel, da igra na dolgi rok. Ne. Na dolgi rok, ampak klej pazi, to mi smo imeli enega gosta iz Binance, ki je zadolžen za to regijo, on je rekel, da meme coini so samo vprašanje časa, kdaj bojo zbrisani iz zgodovine, da bodo šli na smetišče zgodovine. Zdaj pa vidimo, da Trump je naredil svoj meme coin, ne. Nekaj ti lahko povem, jaz sem bil tak believer v kripto, v blockchain kot tehnologijo, vedno razmišljal o uporabni vrednosti blockchaina. Lani maja, ne vem, si bil ti tudi v Teksasu na konferenci, kaj je bil. Skratka, tam so pa jaz mislim, da na 2/3 nekih panelov so govorili o tem, kako naslednji bull run bo bull run meme tokenov, ne, torej meme žetonov. To pomeni, ne vemo, zdaj meme žetoni brez kakršnekoli, kako bi rekel, vezave na neko tehnologijo, na nek ekosistem, skratka brez kakršnekoli uporabne vrednosti. Skratka, čista logika, izdam milijardo tokenov, upam, da bo nekdo kupil, tisti, ki to kupijo, upajo seveda, da bo za njimi nekdo prišel, ki bo kupil še draže. Skratka,
popolnoma brez neke vsebine in zdaj, če bo res ta bull run, in tako se je očitno začel, ne, s tem le Trump in Melanijo, tokno pol bom mogoče tudi jaz začel malo dvomiti v tole kripto, da ni kripto 100% špekulacija, včasih sem rekel, da je 95% špekulacija, 5% je pa res neke logike, tehnologije v zadnji, ampak če bomo pa v takem času, kot se zdaj nakazuje, pa smo pa meme manija, kar pa ni ok. Mogoče lahko, se pravi, glede perspektive, glede mim kovancov, ne. Eno stvar, ki je treba vedeti, je, da je tudi Amerika aktivno lani porinila ven kripto use case, se pravi projekte, kot so decentralized physical infrastructure, decentralizirana infrastruktura, decentralizirane finance, so jih zelo aktivno preganjali. In potem si dobil ta barbell oziroma to distribucijo med Bitcoinom, ki smo ga označili kot v redu, in potem na drugi strani memecoini, ki nimajo nobenega utilityja, nobene funkcije, torej potem takem so varni pred pregonom regulatorja. To je čista mikrodinamika. Druga so pa par teh makrotrendov, za katere jaz mislim, da bodo samo rasti, o tem smo tudi že nekaj govorili, se pravi digitalizacija. Nove generacije, ki rastejo gor s TikTokom in so v bistvu native tem marketom, načini, kako ljudje zaslužijo denar, so zmeri bolj digitalni. In v bistvu ta cela kultura tudi se seli na internet. In to pomeni, da jaz mislim, da imamo tukaj en dolgoročni trend za memecoinov, ki so v bistvu neka bolj reprezentacija kulture in pa malo tudi izraz tega sentimenta mlajših generacij. Se pravi, to je v bistvu en tak financial nihilism. Se pravi, torej svet gre itak, to je tako, če ful poenostavim, svet gre pravzaprav tako ali tako navzdol, torej lahko tudi gamblam. Se pravi, tako, niso stvari, ki so pravzaprav moralno sporne. In zdaj, če pogledamo gambling industrijo, to je stotine milijard prihodkov globalno. Ampak smo to označili kot to je ok. In to lahko v isti bucket, se pravi, v isti ta koš vržemo meme kovance, še s tem mal trendom digitalnim, neka novi trend kulture itd. In dobiš ta koktejl, ki bi ga lahko kar nekaj časa potem naprej vozil. Zato jaz mislim, da ne bi bil presenečen, če... Vse to, kar si povedal, imajo support nekega communityja in to je to, ne? Pač daš na borzo in pač naj se trguje, ne? Ampak veš, kaj bi pa vsem mogoče tukaj, Dogecoin je največji memecoin, tudi Peter, ti si omenil, da se je ustanovil pač ta oddelek Doge Service, ali kako se temu reče, najprej je bil US Digital Service, potem pa je Trump to preimenoval v US Doge Service. Kar je v bistvu konec koncev tudi malo, ne vem, promocijsko naravnano, to se mi zdi pa, da je mogoče v neki taki uradni inštituciji, vladni inštituciji malo sporno, ne vem. Mislim, to, kar se je dogajalo, tudi recimo, kar je Elon Musk delal v preteklosti z Bitcoinom, da je recimo Tesla kupila Bitcoine, ni tega javno povedala, potem je malo hypal Musk in potem prodal, da bi spet javno povedal, vmes pa recimo tudi Doge, vemo koliko ima, oziroma domneva se, koliko ima Elon Musk Dogea, skratka to, kako je potem on objavljal to so tržne manipulacije, frontrunning, skratka, če bi to na nekem reguliranem trgu naredil pri securityjih, bi šel po mojem za 10 let v zapor. Vemo tudi, se je bil primer enkrat, ko je nek tweet objavil, da bo Tesla, da ne bo več javna družba, pa so tako je SEC takrat ukrepil, pa mislim, da je mogel odstopati iz neke čer pozicije. Skratka, to, kar se pa dela s kriptom, pa se ni edini, se takih verjetno manipulacije kar neki. Jaz upam, da bo šla regulativa v tej smeri, da bo vsaj tukaj postavila neke enotne standarde glede teh prepovedanih ravnanj. Da bomo vsaj imeli, kako bi rekel, vsaj nek pravni okvir, ki bo ščitil. Na zadnje, tle se mora ščititi potrošnike. Vemo, da tle imamo kripto, je neka igra ničelne vsote, en dobi, ponavadi tisti mali investitorji pa zgubijo. Ja, ampak glej, ta Dogecoin je recimo tudi samo reklamo naredil takoj po inauguraciji Trumpa, Doge to Mars recimo se je tam daril na odru, ne.
je on glavni promotor tega. Ampak konec koncev je prišel tudi oziroma pobuda za registracijo ETF-a, vezanega na dolž, registrirano bi ga podjetje Bitwise, torej prihajamo tudi v to sfero zdaj, se pravi ponuditi nekim institucionalnim vlagateljem možnost, da investirajo direktno v Dogecoin. Mogoče imaš kakšno mnenje? Bo zanimivo videti, koliko si bodo tle upali, ne? Zdaj, ko se govori, prvo je Trump govoril o tem, da bodo zdaj ameriške zvezne rezerve imele Bitcoin, torej ne da bodo kupovali na trgu, ampak tiste, ki bodo zasegli recimo iz kakšnih kriminalnih postopkov, da jih ne bodo prodajali, potem se že razšira, zdaj ne vem, ali to prav uradna novica, je bila to čist spet en tak, kako bi rekel, rumeni tisk, da bodo razširili te rezerve še na ostale kriptovalute, ki so bile izdane v Ameriki, ne, govorimo o Solani, pa tudi o Dodgeu verjetno, ne, to bo zdaj videti, ne, ker tle pa je potem čisti konflikt interesov, ne, da imaš ti enega zveznega uradnika na vplivni izvršni funkciji, ki ima svoj kriptoportfelj in ga potem na tak način potem poskrbi lepo za znatno povečano povpraševanje po tej specifični kriptovaluti, seveda, ne, če ti kupuje zvezna vlada, tole bo povpraševanje se kar povečalo. Sicer ne vem, kaj pa se dogaja s strateškimi rezervami v Bitcoinu, zdaj se nič več o tem ne govori, tudi med prednostne naloge v bistvu v tem dokumentu, ki je bil nekje objavljen, ni bilo nikjer naveden to, da bi se dogajalo, tudi Bitcoin, tudi kripto ni bil nikjer omenjen. Jaz sem bil presenečen, jaz sem moram reči, da takrat, tale dan, ki je bil imenovan, sem po mojem do 3-4 zjutraj sem gledal, še čakal, sicer bom še nekaj drugega gledal, ampak potem čakal, kako bo začel podpisovati te izvršne ukaze, tiste, ki je naredil tam v uni hali. Ja, slište? Ja, skratka, skratka, hočem reči, da sem čakal, dolgo sem čakal, da bo kakšen izvršni ukaz prišel v povezavi s kriptom in ga nisem dočakal. Potem sem se zbudil, sem rekel, v redu, verjetno jih je napovedal, je 100, vsaj eden bo, pa ga ni bilo. Tako da bomo videli, ampak me sploh ne skrbi, glede na to, koliko ljudi ima okoli sebe, ki imajo konkretne kripto interese, vključno zdaj seveda z njim. Nejc, kaj pa ti misliš o tem? Jaz moram priznati, da nisem pričakoval kripto executive orderja prvi dan, ker bi čist optično, mislim, da to z vidika neke politične strategije nima nujno smisla, ker se mogoče lotaš, dajmo temu reči, večjih stvari najprej. Tako da nisem pričakoval, bi pa rekel, da ga pričakujem, mogoče že danes. V smislu, zdaj je bilo 2 uri nazaj, mislim, da se je začel špekulirati na X-u, da potencialno se bo danes podpisalo. Pa dajmo videti, kaj sploh bo to, ker to zdaj se bo podpisalo. Kaj se bo podpisalo točno? Nihče ne ve, v kakšnem obsegu, treba bo videti, kaj sploh je tam noter napisano in koliko se bo kupovalo potencialno, če se bo, kaj se bo kupovalo, vse te zadeve. Ampak če pa gledamo res te announcements, danes je bila Cynthia Lummis, to je zelo pro-Bitcoin, to je ta Laser Eyes senator iz Wyoming, mislim da, nisem ziher, se pravi, ona je velik Bitcoin zagovornik, je bila imenovana kot vodja te komisije, ki bo zakonodajo za kripto, se pravi, pripravila in dala v zakonodajni postopek. Tako da to je bila prva objava danes, no, potem pa bomo videli, če bo še kaj iz vidika executive orderja. Ampak ja, market je trenutno čaka nekako to, no. Zdaj, ko govoriš danes, sem to, da povem, da ne bo kakšnih nesporazumov. Danes je 23.1. ob 17.30. Sam to, da bomo na čistem, da ne bo danes potem nekdo poslušal čez en teden. 2.30 Eastern Time, 23.1. Ja, tako. Ja. Pri nas je 17.31. Sam tok. Ker zadnjič smo posneli podcast, pa je padel Bitcoin pod 100, potem, ko ga je pa nekdo poslušal, bil pa že Bitcoin na 108. Tako da, mogoče sam še to bi omenila, zdaj, itak je Trump obljubil, da bo ZDA kriptoprestolnica sveta, da bo spremenil pač v globalno središče za kriptovalute.
da bo poskrbel za deregulacijo. Zdaj, kot si na začetku omenil, Peter, Evropa regulira za majko, medtem ko gre pa Amerika v kontrasmer deregulacije. A lahko malo poveš, kako bo v Ameriki, a pa tudi te najc, ki si tam parkorit, kaj pomeni v bistvu pravzaprav sploh deregulacija v Ameriki in kaj pomeni pri nas regulacija majka, ker to pa je čist skregan z vso logiko. Kdo začne? No, daj ti, Peter, ajde, daj ti. Lej, jaz mislim, da se bo v Evropi zgodil nek tisk, kar se ponovadi zgodi, ko gre prehiter nekaj regulirati ali pa prva nekaj regulirati. Super, jaz pozdravljam Miko. Mika bo sigurno predstavljal zelo visoko vstopno oviro za vse kriptoponudnike, tako da se bo trg, kar se tega tiče, prečisto. Na drugi strani imamo pa Ameriko, kjer so se vsi bali, bilo je samo čim dlje stran od Amerike, ker nisi točno vedel, kaj se ti bo zgodilo. Poznam veliko ljudi, ki so bili v kriptu, pa se potem niso upali 10 let potovati v Ameriko, ker niso vedeli, če so na kakšnem slučajno seznamu, pa bi jih tamle, ki v Ameriki na letališču potem pohopsali pa pelali na kakšno zaslišanje. Zdaj pa mislim, da se bo zgodilo obratno. Zdaj bomo imeli pa tle visoko regulirano okolje v Evropi in na drugi strani zelo, zelo ohlapno regulirano okolje v Ameriki in vemo, kam bo šel kapital. To je čisti cherry picking, seveda kapital vedno beži stran od nekih regulatornih ovir, tako da jaz mislim, da bo to kar predstavljalo dolgoročno resen problem konkurenčnosti recimo evropskih kriptopodjetij, predvsem pa bomo imeli toliko manj privlačno okolje za kakršnekoli kriptoponudnike tukaj v Evropi. Ja, vi ste dobro glih ameriškega lastnika, ki zdaj prihaja v Evropo, ki bo ultra mega regulirana, medtem ko Amerika deregulirana. Ja, tako kot je Peter rekel, mi že vidimo to do zelo velike mere v delih našega poslovanja. Pravzaprav, kaj je za Ameriko, kaj bo to pomenilo, ko rečemo deregulacija. Se pravi, potencialno finančne institucije bodo lahko držale kripto, ki ga do zdaj niso mogle banke. Konkretno, to je tisto znano pravilo SAB 121, ki v bistvu pomeni, da morajo banke držati kripto na svoji bilanci stanja. In tukaj zdaj veliko govora, da se bo to ukinilo, torej boš lahko kot ti tudi držiš, recimo kot broker drži vrednostne papirje in sredstva strank ni na njihovi bilanci stanja. Tako bodo tudi banke lahko držale kripto ne na njihovi bilanci stanja, ker če držiš na svoji bilanci stanja, potem moraš narediti ustrezne rezervacije in tako naprej, in to je kapitalsko intenzivno. Torej, to je recimo korak proti deregulaciji, se pravi ameriška bančna industrija in finančna industrija, ki je največja na svetu, lahko kripto začne pravzaprav, kako bi temu rekel, lahko začne kripto ponujati kot polnopravni del svojega poslovnega modela. Se pravi, lahko tako ponudijo kot delnice, obveznice in ostale finančne instrumente na isti način. To je ena zadeva. Druga zadeva je skrbništvo, tudi custody bodo zdaj ponujale, lahko finančne institucije, to me preseneča. Drži. Se pravi, to je ogromno, tega ni za podcenjevati, ker mislim, da je ta dejansko največji, zaradi tega, ker to odpre dostop kapitala do kriptovaluta, ki kapital ima striktne mandate pogosto. V tem primeru se ta mandat kar naenkrat precej razrahlja oziroma lata manj restriktiven. Drugi del je pa deregulacije, ki ga lahko vidimo, je pa aplikacija, se pravi federalne zakonodaje glede finančnih instrumentov, torej Havitest, če kripto dobi svoj poseben tretman, torej ni več finančni instrument, ne presojamo več tega kot po recimo Havitestu in v bistvu tudi ostali testi za investicijske pogodbe, ampak postane to bolj ohlapno in imamo neko ločeno zakonodajo za kripto. Se pravi, kripto ločimo ven iz tega. To je tudi druga možnost deregulacije in to se po mojem oboje obeta. In zdaj, kar pa vidimo v Evropi, Evropa gre pa zdaj v implementacijo majke, s tem, da še ne vejo niti čisto dober regulatori, kako točno se bo to implementiralo. Se pravi, veliko deležnikov na trgu v Evropi je trenutno v procesu pridobivanja majka licence in vsak lokalni regulator si potem to zdaj večkrat drugače razlaga. Veliko je tudi tega, da še pravzaprav ne vejo, kakšna bo implementacija posameznih določb in potem recimo mora tukaj stopati noter ESMA
kot evropski regulator in dajati nek guidance oziroma kaj je izraz slovenski, Peter, ne vem. Smernica. Ja, smernice tako glede same implementacije in mi tega že ogromno vidimo in tudi v poslovanju, kar to pravzaprav pomeni je, če dam pa čisto enostavno probam pojasniti. Zdaj so Američani bili tisti, ki so šli na VPN, pa so šli offshore trade določene kovance ali pa dostopa do določenih produktov, zdaj pa obstaja verjetnost, da bodo Evropejci tisti, ki bodo šli na VPN in bodo probali dostopa do določenih produktov. To je na retail strani. Na institucionalni strani bo pa samo proces in sam go-to-market, po mojem mnenju, se bo pač ustrezno podaljšal. Zdaj, ko govoriš o bankah, mogoče bi pa vsem tukaj omenila, da je največja italijanska banka Intesa San Paolo 14. januarja, to je kar zelo pomemben datum, se mi zdi v bančnem svetu, da so eksperimentalno kupili 11 bitcoinov. Odlično. Tako da nekaj se je dogajalo. To so po mojem taki majhni koraki, pa bo pa postopoma bo vedno več, pa bo pa že en tak peer pressure med bankami in finančnimi institucijami se zgodil, ne, po mojem. Mi smo imeli Brodnjaka na podcastu in Brodnjak je rekel, da NLB tega ne bo ponujal. Zanimivo bi bilo videti, mogoče, če se je zdaj premislil. Evo. Ali pa bo ponujal potem, ko bo OTP začel ponujati. Počakajmo. Ko bo OTP. Ja. Evo, vidiš, bomo testirali, bomo takoj šli v akcijo preveriti, če bo takrat ponudil. Mogoče z našega vidika, mi vidimo pravzaprav, da vse večje evropske bančne skupine, ne vse, pa dajmo reči, če pogledamo top 20 evropskih bančnih skupin po sredstvih, ne, se pravi po velikosti sredstev, sigurno več kot polovica ima kriptoprograme in precej teh kriptoprogramov pričakujemo, da bodo prišli na trg v letošnjem letu. Se pravi, večinoma tam Q2, Q3 se te zadeve pričakujejo, ampak torej bančne skupine, ki so precej večje od recimo NLB-ja, bodo kripto ponudile aktivno in to pomeni tako za institucionalne stranke, kot tudi za posameznike, torej za retail. To pa je nekaj, kar majka da Evropi. Se pravi, to potrebna zakonodajna jasnost, da lahko spravimo tudi skozi decision makerje velikih bančnih skupin neko kripto inicijativo. Ker zdaj pa imamo neko regulatorno okolje, ki to jasno zna. Je rigidno, ampak vse banke so rigidne. Ja. A lahko se mi skočimo še malo na tole Ameriško komisijo za vrednostne papirje in borzo. Gary Gensler se poslavlja, videla sem, da so kriptozanesenjaki dobesedno odštevali do njegovega odhoda, gledala sem, kako se je odštevali, Cagar so si naštemali prav zato, ker se veselili njegovega odhoda in zdaj, ko smo že na začetku omenjali, prihaja Paul Atkins, ki pa je kripto zelo naklonjen. Kaj zdaj tukaj lahko pričakujemo? Kakšne so v bistvu sploh po možnosti pooblastila recimo tega šefa prvega moža Seka? Da kaj lahko v bistvu naredi? Zdaj, čisto mogoče sem malo zavrteti zgodovino nazaj. Takrat, ko je bil Gary Gensler imenovan, so bili tudi optimisti v kriptoindustriji. Gary Gensler, mislim, da je bil profesor na enem uglednem faksu in je tudi predaval v okviru svojega predmeta o blockchainu tehnologiji, tudi mislim, da v kriptu. Tako da so takrat rekli, evo, nekdo prihaja, ki to razume, pa vemo, kakšno vojno na vseh frontah je začel. Jaz mislim, da eden prvih takih bo, ne vem sicer, če to čisto neposredno v njegovih pooblastilih, da bo ustavil te postopke, ki jih ima zoper kar neki kriptopodjetij. Jaz si recimo predstavljam, da tamle na Coinbaseu so hoteli biti zelo transparentni, vemo, če hočeš biti javna družba, kaj moraš vse narediti, koliko transparenten moraš biti. Jaz mislim, da niso potem predstavljali, kakšne probleme bodo imeli kljub temu potem za SEC-em. Tako da to je bil en tak zelo dober primer takrat, oziroma tak signal, da lejte, čim dlje stran od Amerike, čim dlje stran od SEC-a. Vemo, da je še kar nekaj takih večjih postopkov odprtih in jaz bi rekel, da bo prvi korak bo ustavitev teh postopkov. Saj jaz tako mislim. Mogoče je to tudi recimo razlog, zakaj je tale XRP od Ripla šel tudi to gor, ker tudi imajo še odprt postopek. Ja, kar predvsej je poskočil XRP ja. In potem tudi malo padel, tako da kar nihajno. A bo še ti mogoče kaj dodal, vezano na Atkinsona?
poleg tega, mislim, kar smo se že pogovarjali, da vsi appointmenti kažejo v eno smer in se pravi, v katero smer, bom rekel, pes taco moli, razen tega ne. Sej, mislim, da je bilo zelo jasno, da Gary Gensler z novo administracijo ne bo več ostal na svojem položaju. Mislim, da kar je bolj mogoče vprašljivo je, kar se mi zdi mogoče bolj škoda, je bil pravzaprav ta drža pretekle administracije proti kriptu, je mislim, da naredila več škode kot koristi. Tudi tako, če gremo malo pogledati recimo za same možnosti za izvolitev recimo demokratskega predsednika, so popolnoma zanemarili neko moč, ki jo pravzaprav ta industrija oziroma koliko posameznikov je v Ameriki izpostavljenih kripto in imajo nek interes v temu in so ustvarjali s to svojo držo, so ustvarjali kar precej nekih sovražnikov in nekih single issue voterjev, ki so potem odšli na volišče in volili Trumpa, zaradi tega, ker mogoče imajo $10,000 v Bitcoinu ali pa v neki drugi kriptovaluti. Tako da to predvsem mene, ko gledam nazaj, je precej netipično za Ameriko, da tako napade oziroma ima tako negativno držo do neke rastoče industrije. To mi je malo nenavadno. Tako da, evo, to je sam. Kaj bi jaz še dodal, mogoče čisto kot zanimivost, je bil doskrat omenjen danes že ta Howey test, ki se presoja za presoja, ali si nek instrument šteje kot reguliran finančni instrument security ali ne. Kaj moramo vedeti, da ta Howey test, to je en sodni precedens, mislim, da že skoraj 100 let star, če ni več, ki je bil povezan z enim caseom sodnim v zvezi z plantažami pomaranč. In tam so bile potem neke pogodbe vezane na prihodno letino tega. Tako da se mi zdi res zelo zanimivo 100 let kasneje, ko imamo nek čist drug finančni instrument, v bistvu se še vedno isti test uporablja. Tako da tak čist zanimiv zgodovinski moment in jaz mislim, da bomo šli zdaj stran od tega, da bo tale nova zakonodaja šla v smeri tega, da se bo naredila neka, bi rekel, sistemska ohlapna zakonodaja, ampak ne bo pa več se tako naslanjala v bistvu na te stare pravne institute. Zdaj, ko omenjaš te sodne precedense, upam, da sem pravilno sklanjala oziroma povedala, bi pa vse mogoče omenila eno zadevo, ker Trump je bil zelo radodaren s pomilostitvam 1500 tistih svojih privržencev, ki so v bistvu vdrli v kapitolski grič, je pomilostil, med drugim pa je pomilostil tudi Rossa Ulbrichta. On je pač naredil Silk Road, tudi film na Netflixu, ne vem, ki je, si lahko mogoče gledalci, poslušalci pogledajo. Dobil kar visoko kazen, zdaj moram poiskati, koliko je dobil, ampak mislim, da ne bi smel ven pridati sploh. Tako, neka drakonska kazen je bila, ja. Nora, ker so hoteli v bistvu ga dati za example, za primer, ne smete tega početi, ker na tisti mladi to sploh ne ve. Včeraj sem se pogovarjala z 22-23 letna dva fanta in nista nikoli slišala za Rossa Ulbrichta, nikoli nista slišala za Silk Road, za to tržnico, ker dejansko se je trgovalo z umori, z organi, z drogo, s prostitucijo, vse živo, to, kar pač, zato, ker se je dal skrit, ker se je pač plačevalo s kriptom, bitcoinom. No, v glavnem, kaj se hoteli povedati? No, in potem seveda, ko gremo gledati na to stavnico na Polymarket, tam že stavijo, koga vse bo še Trump pomilostil v prvih 100 dneh. Šele na kjerem mestu? Samo 4% ljudi je omenil Sam Bankman-Fried iz FTX-a. Na prvem mestu je pa Eric Adams. Jaz Erika Adamsa ne poznam in se vsem kriptozanesenjakom opravičujem za ta moj greh. Oziroma Steve Bannon je tudi kar predvsej visok, 32%. Vsem se opravičujem, tudi ne vem, kdo je Steve Bannon, a me lahko kdo pouči, a vidva vesta. Steve Bannon je bil tale, ki je bil njegov, v bistvu, nam rekel tak, PR-ovc, v bistvu on celo njegovo to, kako bi rekel, politiko je oblikoval, mislim, da je imel tudi en portal svoj, tak zelo radikalen je bil in potem so ga pa, mislim, da je imel pa potem nek gospodarski kriminal je naredil in je šel potem zaradi tega sedeti. Eric Adams je pa župan New York. Aha, ki pa tudi je v zaporu zaradi kriptoprevare? Ne, on pa ni, on je pa obtožen za korupcijo.
Se pravi, okay, razumem, stavijo nevezano na kriptosveta. Aha, razumem. A ja, še so Didi je tukaj vmes, 2%. Okay. Elon Musk 2%, ne vem, v redu. Skratka, hočem povedati, da se dogaja tudi na kriptostavnicah. Ampak za kakšno mnenje o tem, da je Ross Ulbricht dobil ta priložnost, da vidi spet sonce in zadiha svež zrak? Mislim, zanimivo, jaz si ne znam predstavljati, kakšen statement je s tem želel doseči, jaz mislim, da je bila to od Elona Muska zgodba od zadaj. Saj, kot sem jaz bral, se vse vrtelo okoli njega, tako da bi jaz ne verjamem tudi, da je Trump poznal tegale ustanovitelja Silk Roada. Me pa zanima, kjer bodo še naslednji taki, ker recimo zdaj tudi v Ameriko pred kratkim bi bil izročen iz Črne Gore tale Do Kwon od Terra Lune, ki vemo, koliko je tam zginalo 1 milijard. Tako da takih, ki bodo šli zdaj na tele prediction markete, bo verjetno kar nekaj, da se bo glasovalo o njih, a bodo izpuščeni ali ne. Ampak ja, zanimivo, bi pa rekel, da saj za Sam Bankman-Frieda pa res ne bi pričakoval. Kolikor res tudi vem, mislim, da on kar masno financiral demokrate, tudi imel seveda svojo agendo, takrat, tako da ne verjamem pa, da je dal še kaj na drugo stran republikancem, tako da pustimo se presenetiti. Nejca, imaš kakšno mnenje o tem? Niti ne, ampak jaz mislim, da Ross je bil kot ta predstavnik tega gibanja, so libertarci to po slovensko, libertarian, ki se, mislim, da tudi z tem Muskovim, ta njegova persona je v bistvu deregulacija, vse je svobodno, vse je dovoljeno, imamo pa mogoče krovni set pravic, ki nekako naš obstoj regulirajo, če že tako ne, oziroma neko zelo tako ohlapno, nismo veliki believeri v government overreach, oziroma se pravi v poseg države, v pravice posameznika in tako naprej. In Ross je v bistvu to, in tudi Silk Road je nekako stol za temi vrednotami, hkrati pa je to tudi po mojem korak, da mogoče spet, da se te kripto gibanju malo bolj približamo. Zdaj iz njegovih specifik, njegovega primera ne poznam, mislim, da tudi stvari, ki jih je on naredil, zdaj so to dve dosmrtni kazni, mislim, da je on dobil plus 40 let, kar je res drakonsko, ampak mislim, da tudi kršitve so bile, mislim, da je, če se ne motim, je nek umor naročil, ali kako je to točno bilo. Zdaj ne vem, da me ne bo kdo, ki je bolj blizu temu popravil. On je samo nudil platformo, ker se je to dogajalo. On je bil v bistvu sostorilc. Ja, pač naredil je, kriminalci so to zlorabili in so pač on je pa pač tisti, ki je bil vsem konc koncev, on bi lahko ugasnil stvar, ki je videl, da je šlo predaleč, pa ni. Ampak v redu, zdaj bo očitno prišel ven oziroma mogoče celo že. Še eno zadevo bi rad. Veš, kako je bilo, on je mislim, da so ga tudi obtožili, da je za tiste, ki so grozili njegovi platformi, on preko platforme naročil umor. Ja. To sicer mislim, mislim, da je bilo nekaj tacga. Ni bilo čisto zgolj ustvaril sem neko decentralizirano platformo, ampak v glavnem, drakonska kazen. Če primerjamo recimo iz Sam Bankman-Friedom, ki je dobil koliko 20, in tako da malo perspektivo postaviti, Ross Ulbricht je tudi odsedel, mislim, na 10 let, ampak več kot toliko pa se ne spoznam toliko na ta ameriški sistem, kaznovalni sistem, da bi rekel. Ja, ampak on je v bistvu nudil platformo, ker se je to dogajalo, on je bil v bistvu priča umoru, tehnično gledano. A veš, to je kot da bi videl nekoga, da pač uživo ubil. Sostorilc je bil. Lahko bi tako gledal, a veš, sam polče, da širaš, na široko gledaš, pa rečeš, evo, da je zdaj tudi Satoshi lahko sostorilc, ker je ustvaril anonimne transakcije. Ker se zbitko nam plačuje za to, da lahko... Maš prav. Ja, imaš prav, ja. Lansko leto so ga povabili, je bila Bitcoin konferenca, ne spomnim se točno, kje je bila, vem, da je bil Ross Ulbricht se je javljal v zapora,
Pa je kar tako, je požel kar bučen aplavz, pa zelo zanimiv pogovor je bil. V glavnem, a gremo naprej. Zdaj ne vem, kaj se dogaja, ampak konec decembra je Amazon oziroma delničarji Amazona so izrazili željo, da bi del teh denarja in denarnih ustreznikov, ki jih ima Amazon, da bi vseeno dali tudi mogoče v Bitcoin. Govorili se je o 5%, da bi dali v Bitcoin, češ da bi se lahko zgledovali po MicroStrategy, ki ima pa 500,000 teh bitcoinov, 460,000 bitcoinov, mislim, da je to čez milijardo v vrednosti. Kaj se dogaja zdaj s tem? Zdaj tudi slišam, nekaj sem zasledila, da tudi po regiji Adrije nekatera podjetja se zelo rada pohvalijo, da imajo nekaj denarja v kriptovalutah oziroma v bitcoinu. A se tukaj kaj dogaja mogoče na tem področju? Jaz se spomnim, ampak to mogoče je bilo v povezavi z Amazonom, da je bil eden od teh big tech, da je to prišlo kot nek predlog na skupščino delničarjev, pa so potem zavrnili to. Tako imam jaz v spominu, ne vem, ampak jaz sem imel v spominu, da je to Microsoft bil. Drugače ne vem, jaz lahko čisto povem, moje podjetje ni na rangu Microsofta, MicroStrategy ali pa drugih, ampak jaz sem tudi prvič letos oziroma lani, da sem sredstva družbe, da sem investiral v kripto. Tako da imam tudi zdaj kripto portfelj na ne osebni samo, ampak tudi na ravni družbe. Tako da mogoče je to en znanilec načina razmišljanja. Ja, imaš prav, dejansko so res Microsoft, so shareholderji v bistvu glasovali proti. Za Amazon pa nisem čisto prepričana, kaj se je zgodilo. Kaj ti misliš, Nejc, je to mogoče prihodnost, da bodo tudi recimo Krka ima ogromno, zdaj dam pač en primer Slovenije, Krka ima ogromno denarja in denarnih ustreznikov, mogoče ideja, da tudi oni mogoče en del dajo v Bitcoin. Lahko jim predlaga Bitstamp. Mislim, da če to je v bistvu makro vprašanje, ne? Se pravi, jaz mislim, da je ena izmed glavnih funkcij Bitcoina in kako zgleda, da se razvija, in imamo veliko dokazov in potrditev, da se pač razvija v to smeri, a ne kot neka alternativni denar oziroma alternativa pravzaprav globalnim rezervam. In zdaj, se pravi, zlato je recimo ena alternativa, ameriška obveznica je ena alternativa in zdaj Bitcoin se tukaj pojavlja kot neka tretja alternativa. In kakšna je ta alternativa? Podobna je zlato, a ne? Da temu se reče nikogaršnja obveznost. Medtem ko ameriška obveznica kot najbolj likviden trg na svetu je obveznost načeloma Amerike. Zdaj, to smo se že veliko pogovarjali o tem, ameriška obveznica, če ste držali ameriško obveznico spet v zadnjem času, obrestne mere na ameriško obveznico kar letijo. Zadnji teden so bile na 4,9. Kar v bistvu, kaj pa tukaj se v bistvu dogaja, je odsotnost nekega strukturnega kupca. Se pravi, včasih so države, kot je Kitajska itd., so kupovali ameriške obveznice s presežki, ki so ga ustvarili z globalnim trgovanjem. In potem so pa okrog nekaj 2014 se pa ta trend malo ustavil. In pravzaprav to se dogaja, mislim, da so se to še nekajkrat pogovarjala, Marja, da je v bistvu tak strukturni mismatch med ponudbo in povpraševanjem za to ameriško obveznico. In kaj v bistvu Bitcoin tukaj pravzaprav predstavlja alternativo? In če gremo ven iz ameriške obveznice, lahko gremo v zlato, če ne verjamemo v neko dolgoročno, da reči, stabilnost ameriške obveznice, ali pa nočemo biti izpostavljeni Ameriki do tej mere, gremo lahko v zlato. Bitcoin je v bistvu izboljša zlato, zato ker je bolj portabilno, bolj sledljivo in tako naprej, pač boljši denar je. In tako ga večinoma, jaz mislim, da to glavni use case danes je, da se Bitcoin kot neko dolgoročno naložbeno sredstvo uporablja in kot ta pravzaprav kolateral za tudi izvajanje finančnih transakcij. In to pomeni, da jaz pričakujem, da bo to en velik trend. In zdaj Microsoft je mogoče danes zavrnil, pa mislim, da bo spet prišlo čez eno leto in bo spet na tapeti. Tako da mislim, da bomo tega videli veliko, mislim, da bomo videli države, ki bodo Bitcoin rezerve kupovale, mislim, da bomo že v 2025 videli neke države, ki bodo kupovale.
Če pa slučajno Amerika sproži to, potem je pa vprašanje, do kam gremo. Zdaj bi bilo na mestu vprašanje, do kam gremo, če lahko poveš, ampak to bomo itak še obdelali. Pa bi vseeno mogoče se tukaj zadržala, zaradi tega, ker mi je bilo ful zanimivo, ker smo se pogovarjali z enim kripto zanesenjakom, strokovnjakom, ki pravi pa, da on vidi v prihodnosti, da se bodo te surovine, ki so danes izražene v dolarjih, a ne, tukaj pač ta prepričanje je, da dolarju bo odklenkalo kot globalni valuti in oni tukaj vidijo, da bo Bitcoin prevzel to funkcijo, se pravi, da bo zlato izraženo v Bitcoinu, naprimer, a pa nafta v Bitcoinu. Kaj se mislite, da bi te surovine, ki so danes tradicionalno izražene v dolarjih, da bi bile nekoč v Bitcoinu? Mislim, tako nasplošno ne verjamem, da bo Amerika kar tako pustila tole svojo ekonomsko moč, ne, to moč dolarja. Meni se zdi, da že danes je Bitcoin res čist nek nov asset class, ne, sploh ne vem, to je res tak sui generis, ne je sicer govoril kot o povezavi z zlatom, jaz sicer ne vidim kot ta ohranjevalec vrednosti, je pa res, ne, da kdorkoli v preteklosti kupil Bitcoin, pa če ga ni prodal, tudi če ne vem, koliko za njih je bil na koncu v plusu, ne, samo počakati je bilo treba. Jaz bi bolj rekel, to vprašanje je res ta moč Bitcoina, pa nasplošno tega kripta, v povezavi recimo z nekimi gospodarskimi družbami ali pa s to institucionalnimi vlagatelji ful povezana z risk appetiteom. In torej apetit za ta tveganja, to se res spreminja. Ne? Recimo že na primeru kakšnih slovenskih blue chipov vidimo, da 3-4 leta nazaj ni šanse, da bi vložili v kakšen sklad tveganega kapitala, torej ta tvegani kapital, ne startupe. Recimo danes zavarovalnica Triglav, Modra zavarovalnica, ne, dve veliki rigidni konzervativni finančni instituciji sta že oziroma vlagata ne samo v private equity, ki je manj tvegan, ampak tudi v startupe. Ne. Jaz mislim, da se bo ta prak se bo samo nižal, torej v bistvu ta risk appetite bo vedno večji. Sigurno bi pa pomagala tudi zakonodaja, ne, ker tudi vemo, da te institucionalni vlagatelji morajo oziroma lahko nekih 5% ali koliko lahko dajo v neke tvegane naložbe, ne. Vse ostalo imajo na nekih dolgoročnih likvidnih obveznicah. Zdaj pa tisti procent, ne, je pa za te tvegane naložbe. In jaz mislim, da lahko tudi zakonodaja, saj zdaj če govorimo z vidika institucionalnih vlagateljev, bo sigurno vplivala na recimo vprašanje, a bodo v eni točki začeli vlagati tudi v Bitcoin in druga take podobne investicijske razrede. Kar se tiče pa teh velikih skupin, teh družb, ne, torej technology, big tech, tle bi pa rekel, ne, se strinjam čisto z Nejcem, ne, tle bodo pa, jaz mislim, da bodo solastniki, delničarji bodo pritiskali, ne, da se neka presežna sredstva nekam vloži. Vemo že na kakšnih silnih stotinah milijardah sedi Apple, ne, to je mrtev kapital v bistvu, ne, in bo presija. Tle vemo sploh v Ameriki, nekako se delničarji pritiskajo na konstantno rast, ne, na konstantno ustvarjanje pritiskov, to se bo enkrat ustvarjalo in jaz mislim, da naslednji revenue stream, ki se ga bo iskal, bo ravno iz neki prihodki oziroma profiti iz investicije v tak portfelj, kripto portfelj recimo. Zdaj, ko si omenjal Modro, pa prvo, pa pokojninska družba in tako dalje, ki investirajo v private equity, v sklade zasebnega kapitala, tukaj si pa omenil, da bi potencialno lahko tudi investirali v Bitcoin. Ampak recimo v Ameriki pa že investirajo v Bitcoin preko ETF-ov. Se pravi, a bomo tudi v Evropi, mislim, sicer v Evropi že imamo te ETF-e, ki so vezani na Bitcoin, ampak nekako, ne vem, se mi zdi, da naši pokojninski skladi niso prav preveč zainteresirani zaenkrat. Tako, kot sem rekel, a veš, recimo, če bi res gledala, če bi rekla ti, a bo ena zavarovalnica Triglav ali pa Modra zavarovalnica 5 let, 10 let nazaj vložila v sklad tveganega kapitala, po mojem ni šanse. Ne? Ampak to je šlo pa postopoma. Prvo so vložili v par private equity skladov, potem so začeli zdaj vlagati v sklade tveganega kapitala. Jaz mislim, da bomo prišli, ampak to bo nek počasen proces. Ne bo se to jutri zgodilo. Jaz mogoče imam večkrat sam drugačen pogled z vidika tle institucionalnega investitorja. In sicer, bom rekel, groben se strinjam, ampak ko omenjamo Bitcoin kot taka, ne, se mi zdi veliko, je pač ta prva reakcija, to je pa zdaj tvegano. Ne. Ampak to ni način
kako v bistvu institucionalni investitorji gledajo Bitcoin danes, ne? Se pravi, ti najbolj razviti. Oni gledajo v bistvu, ali je Bitcoin tvegan z vidika celotnega portfelja. In tako v bistvu tudi oni to pravzaprav prodajajo. Se pravi, ko pogledamo Bitcoin, ko ga dodamo v določenem majhnem odstotku v tradicionalen diverzificiran portfelj, v bistvu vsi te kazalniki, ki jih tradicionalni investitorji ponavadi spremljajo, to recimo Sharpe ratio, Sortino ratio, torej kakšen je donos glede na tveganje, oziroma glede na tveganje navzdol in glede na celotno tveganje, dodajanje Bitcoina portfelju izboljša karakteristike in performance tega portfelja. In to je v bistvu glavni selling point. In to tudi vsi, v bistvu, ki gledamo te ETF-e in tako naprej, oni ne pravijo, dajte iti all in v Bitcoin, ali pa da je vprašanje, da bo zdaj zakladnica šla all in v Bitcoin, pa vem, da tudi tega ne pravimo, ampak oni imajo drugačen pogled na te stvari. In tako v bistvu tudi najbolj razvit kapitalski trg se loteva adoption ali pa selling point. Ja, pa se niso izpostavljeni z velikim deležem, ponavadi to par odstotkov, ne, tako da. Ampak okay, zdaj, ko govorimo o pač večjih institucionalnih, verjetno pač moramo omeniti tudi male vlagatelje, ki pa veš, kaj jih zanima, ne. Se pravi, kje bo cena, zdaj, če gledamo razne te predikšne oziroma napovedi, to je tako, no, malo je, res to bo šlo kar gor, ne. Tlele gledam glih ravno en graf, to gre gor. Ampak je smešno, vidi se ta volatilnost je bistveno manjša, kot je bila recimo pred desetletjem, na to se vidi, da se je v bistvu ta volatilnost zmanjšala, ampak vseeno, še zmer se mi zdi, da so neka pričakovanja, da bo to res šlo še ful gor. Ne vem, do kere številke, najc to ti po moje bolj spremljaš te zadeve pa te napovedi. Ok, torej zdaj smo na najbolj nehvaležnem delu, ne? Spet. Glej, jaz kako v bistvu mislim, da je če so pričakovanja vlagateljev, trenutno, da smo mi na nekem začetku nekega bull runa, trenutno mislim, da se s tem ne strinjamo. Ne? Bitcoin je od nekih nizkih, se pravi od valuacije približno $20,000 okrog novembra 2022, mislim, da je šel gor za več kot 5-krat. Tako da veliko dobičkov je že bilo realiziranih. In jaz mislim, da še en 5-kratnik se tukaj noter, vsaj v bližnji prihodnosti, ne skriva. In temu ustrezno, se pravi, če se nam bo zgodila še določena rast, je to verjetno že mesto, kjer se realizira dobičke. In tudi že zdaj je bilo mesto, da so se realizirali dobički. Torej, če so kakšna pričakovanja, da bo to zdaj 5x, 10x, oziroma ne vem, kakšen je pravilna nomenklatura tukaj, jaz mislim, da tega verjetno ne bo. Če se zgodi strateška rezerva in se res začne odvijati ta game theory na globalnem sistemu, potem lahko nek makro pogled nam da neko sliko in je recimo razumno, da kripto postane kot celota nek asset class, ki je vreden recimo se pravi 10 bilijonov. Danes je tam 3-4, recimo, da bi lahko v roku cikla prišel nekje do 10, kar je se pravi 1,5-kratnik oziroma od nekje tukaj, kjer smo. Ampak zato se morajo določeni dejavniki poklopiti. Torej, če dobimo rast, so to že momenti, kjer se realizirajo dobički. To je vsaj moje mnenje. Smo v tretjem letu cikla, ki je v bistvu tisto eksplozivno leto in nismo več zgodaj, po mojem mnenju. Zgodaj smo na dolgoročni časovnici, nismo več zgodaj v smislu naslednjega 1 do 2 let. Jaz mislim, da smo že večkrat povedali na podcastu, da od unovčevanja dobičkov ne bomo obubožali. Tako da mogoče na vsake kvatre pa fajn kaj pobrati od zmize, a ne, Peter? Ja, mislim, jaz bi pa sam povedal to, da sigurno časi, ki se zdaj obetajo, smo se že prej pogovarjali s to novo administracijo v Ameriki, z Elonom Muskom, ki ovlada platformo X, kot en glavni medij, bi rekel, smo videli, da zdaj v Ameriki so zmagali socialno omrežje, ne polni old school mediji. Ne. Skratka, jaz mislim, da bo že zaradi nekih osebnih interesov odločevalcev v Ameriki, jaz mislim, da nas res čakajo časi, ko se bo zelo veliko dogajalo, pa jaz mislim, da v relativno kratkem času. Ne. Tako da jaz
Okay, ne verjamem tudi v nek ne petkratnik, ampak jaz mislim, da bo pa to en resen bull run, seveda ne bi pa želel špekulirati o nekih vrednostih, ampak hočem reči, da lahko imamo ne vem kakšne zdaj analizo uporabljamo fundamentalno, zgodovinsko, ampak na koncu v kriptu vemo, da en tweet enega ta pravga, ki ima ta prav reach, ti lahko zaniha tečaj 20-30% gor dol. To pa ni fundamentalne, ne vem, kjere analize, ki bi to predvidela. In to se bo zdaj dogajalo. Ne? V bistvu hočemo tudi reči, da it's going to be a trader's market. Se pravi, za aktivno trgovanje bo trg verjetno precej zanimiv, in se bo dal verjetno realizirati dobičkov, sam to ni povprečni vlagatelj. Za povprečnega vlagatelja bi pa lahko trg tudi bil precej, bom rekel, precej zahteven, zaradi tega, ker bomo po mojem dobili veliko nihajnost, tako da je tle treba biti previden. Se pa strinjam, da makropogoji so idealni trenutno. Ja. Okay, ravno zaradi tega, ker so makro in drugi pogoji idealni, tudi zaradi tvitanja določenih osebkov, bi po mojem bilo tudi na mestu, da vseeno malce opozorimo tudi na varnost. Ker to, zdaj, kar se dogaja na trgu, te bull runi, te nore rasti nekaterih coinov, izkoriščajo seveda tudi prevaranti. Pa bi mogoče vsem tukaj, tudi Najc midva, ki sva se pogovarjala, si omenil, da so neke težave z elderly fraud, se pravi z prevaro starejših, tudi slišimo zelo veliko se klicarjev okrog razne platforme, kličejo, vse pa vsod pošiljajo SMS. Jaz sem zadnjič dobila od Binance SMS, pa nisem stranka Binance, da sem ne vem, koliko denarja tam zaslužila, skratka, tega je ogromno in marsikdo tudi nasede. Mislim, da je na mestu, čeprav marsikdo to noče poslušati, ampak da opozorimo, da obstajajo prevare, da so tukaj nepredipravi na preži in da prežijo na naš denar predvsem. Absolutno. V smislu, da ne mogoče vseeno malo povej, ker recimo to mi je zanimivo, ker res veliko starejših je v bistvu žrtev teh prevarantov. Pač ljudje slišijo, da so neke nore rasti in seveda zgubijo pa lahko zelo veliko denarja. No? Ja, in to je v bistvu zaskrbljujoče. In jaz si konstantno, se mi zdi, da v Sloveniji zlasti imamo vsakič, ko kripto poraste. Se pravi, po eni strani imamo relativno v bistvu nerazvit kapitalski trg in relativno še zmeraj malo vlaganja v globalne delniške trge. Hkrati pa, ko recimo nek kriptotrg poraste, oziroma ko pa kriptotrg poraste, se pa dogajajo veliki nivoji pravzaprav špekulacije in se mi zdi, da nasplošno velikokrat vidimo nažalost te primere, da ljudje vse preveč radi investirajo v določene sheme. To smo imeli, ki obljubljajo donose, ki niso realni. To smo videli v 2021 in nažalost se spet pojavlja. In je tle eno vprašanje, ki se jaz pravzaprav skozi sprašujem, če nekdo ponuja donose ali pa da se hvali zaslužki 100.000 evrov, ali pa obljublja 50-kratne donose ali pa 10-kratne donose, hkrati vam pa ponuja nek tečaj ali pa neko delavnico ali pa ne vem kaj, da ljudje lahko to kupijo. Zakaj to počne, če je toliko dobro zaslužil? Želel bo zase zadržati ta edge, ki ga je realiziral na trgu in ga bo še naprej realiziral. Kar te potem vodi lahko enostavno v zaključek, da te zadeve niso resnične in potem niso realne. In potem se ljudje opečajo. In zato, da se lahko take zadeve načeloma, ne vem, se pravim, ker nekaj se sliši predobro, da bi bilo res, ponavadi ni. To je zelo preprost pregovor. In jaz sem zmeri znova presenečen, kako ljudje radi se še zmeri premaknejo v to smer. Zdaj, če grem pa na malo bolj mikro zadeve, potem razne usmerjene naložbe, naredite to, investirajte tja. Če to počnete na reguliranih finančnih platformah, bodo sistemi za preprečevanje prevar, bodo to zaznali. Vaši računi bodo lahko potencialno posledično blokirani. Zaradi tega, ker je to tako zelo, zelo razširjeno. Bodite previdni, ker vam ljudje pošiljajo maile, ko vam Binance pošle mail. Ne klikati, če nimate akaunta na Binance, niste nobenega airdropa dobili. Če niste nikoli denarnice imeli, pa nikoli nič počeli on-chain,
se denar čudežno na vašem računu ne bo pojavil. In to se mi zdi, da vse preveč radi tem spletnim prevaram nasedamo. Pa glavno je, če vam nekdo ponuja dobičke, ki se ne zdijo realni oziroma so visoki, zakaj vam jih ponuja, če jih je itak že sam realiziral? Ne obstaja taka stvar. Samo to. Se strinjam s tabo, zelo. Peter? Ja, jaz lahko v teh prevarah povem zelo veliko. Jaz se praktično dnevno s tem ukvarjam. Tudi danes zjutraj sem se ukvarjal z eno večjo prevaro. Zdaj, res je težko opisati, koliko različnih tipov je. A veš, včasih je neka fake platforma, kjer nekdo nakaže nek kriptosredstva, imaš potem tam nek fake račun, kjer ti vidiš, koliko se tebi plemenitijo sredstva, seveda vse fiktivno, in potem, ko si ti hočeš izplačati, ti reče, zdaj moraš pa ti plačati davek, da ti preden ti mi izplačamo, in potem ti plačaš ta davek, in potem preden se to sprocesira, ti rečejo, zdaj si pa ti še toliko zaslužil, plači še dodaten davek, potem je vse ok, moraš plačati še neke bančne stroške. Skratka, hočem reči, da toliko je prevar, ki so povezani s kriptom, pa ponovadi sploh ne gre dejansko za neko kriptonaložbo. Po drugi strani pa zdaj govorim dobesedno. Jaz sem bil presenečen, jaz delam z eno slovensko platformo Blockyments, ne vem, če veste, zelo taka analitična on-chain, off-chain analitika. Mislim, da več kot 50-60 tisoč različnih kriptovalut na tedenski osnovi pride ven. Govorim za različne chaine, Solana, Base, Ethereum, mislim, da je 4-5 chainov je takih. Dajmo si predstavljati, 40-50 tisoč na teden teh tokenov. To so večinoma seveda neki mim, ampak tako, zdaj, koliko je tle nekih prevar? Seveda jih od teh 50 tisočih 99,9 ne preživi prvega tedna. No, ampak seveda, koliko je zdaj tle nekih prevar in zdaj nekdo, ki ima nek community v zadnji, seveda te potem prepriča v nakup neke take. Tako da, kar želim povedati, teh prevar je res neskončno veliko. Jaz sem velikokrat presenečen, da to so inteligentni, izobraženi ljudje investirajo, noter so prevarani, ampak ko ti vidiš raven sofisticiranosti te prevare, kako ti oni tam razlagajo, kako so, ti si nakazal nekam sredstva, ampak zdaj pa nek smart contract to zablokiral, zdaj moš pa ti nakazati še druga sredstva, zato da boš ti iz Ethereum chaina šel na Tron chain. To, kar je nekdo bere, si reče, wow, te mi pa dejansko hočejo pomagati. Naroden ti bo vprašati, boš rekel, ne razumem, ampak ok, če so oni rekli, da jim pa nakazal še teh 20 €, da mi to sprosti. Res je to sofisticirano in v bistvu kako dela na tej psihologiji. Tamle imam 2 milijona imam na računu, samo še 200 € nakažem, si že nekje sposodil, pa bom pa unih 2 milijona dobil. Tako da težko se je boriti proti temu, lahko izobražujemo ljudi, kolikor hočemo, ampak na koncu, ko boš ti v glavi naredil, kako, ne sem, da si boš kupil novo okno v bajti, ampak si boš še avto zraven. Kar novo bajto si už naredil. Težko boš to preprečil. To bo vedno bodo to izkoriščali. Ampak dobro, te prevare se mi zdi, da so praktično identične že cel cajt. To smo videli že pred 15-20 leti, ko sem še jaz pisala o financah, forexih in podobno. Tako da to se ni nič spremenilo. A gremo za Mogoče samo ena zadeva tukaj, ki mi je ful zanimiva, ker vse na koncu se konča v skupnem imenovalcu, da ti nekdo reče, zdaj mi pa nakaž denar nekam. In ti da navodila, kako nakažeš denar nekam, in ljudje to zavestno naredijo. In to je red flag. Nikoli nobena finančna inštitucija ali pa neka platforma ti ne bo rekla, hej, tukaj imaš navodila, daj takole mi nakaž denar. In to mi je ful zanimivo, ker si tako rekel, izobraženi ljudje nasedajo temu. Jaz pa tudi vidim, če sem malo kritičen, mečken te intelektualne lenobe, ker te mečken zaslepi vse, hej, kratkoročni dobiček, in potem ti nekdo reče, hej, nakaž mi tja, ker bi mogel biti teoretično to največji red flag. Da ti nekdo reče, hej, nakaži mi denar tja. To je zanimivo, tako bom rekel. Ja, ampak veš, vse je to, se pravim, psihološkega vidika je noro, kako je to sofisticirano. Recimo primeri, kažeš ti 10 jurjev in dobiš čez 3 tedne ali pa čez 14 dni ti dejansko nakažejo nazaj 20. Oni točno vejo, če so oni ti zdaj svojih ekstra 10 nakazali, boš ti v naslednjem koraku boš zarinil ti 100 ali pa 200 jurjev svojih. Oni vejo, da igraš številke in ti boš prišel noter. In se pravi, mi je zelo težko, ker so ljudje previdni, pa mi reče, pa se veste, jaz sem nakazal, kaj pa sem dobil nazaj, dvojno sem dobil nazaj. Se rekel, ja, ampak koliko si pa potem ti nakazal v naslednjem koraku, ne? Ja, res je, potem si šel pa še sposoditi na banko, hitri potrošniški kredit, pa tašči sem si sposodil. Evo, to je case. Zanimivo.
Okay. Za konec, mogoče, če lahko preden gremo na Money How Friends, bi pa mogoče vsem za konec nek nasvet, se sta sicer že zelo veliko povedala, pač da, tudi kar se tiče samih prevar in samih pač nekih pričakovanj v prihodnje, ampak vsem mogoče nek nasvet za gledalce, poslušalce, ki skar upajo, da bo to še kar naprej raslo, ne uničuje dobičkov in pač ne čakajo, da bojo postali milijonarji. Jaz mislim, da najtežje je prodati, zato ker poslušaš ljudi, kupaš Bitcoin tudi zdaj, če si ga kupil po 100 jurjev, bo šel na 140 mogoče, ampak ti si pol, ali ti en prijatelj rekel, ali pa si nekje prebral na eni platformi, kriptoplatformi, da bo bil do konca leta na 250, pa si še rekel, ne bom prodal. Pa pade iz 140 nazaj na 70, pa si rečeš, joj, evo, zdaj sem pa naredil napako in pa si pa že nahodil, pa si že long term investor in nikoli ne prodaš. Tako da prodati je res težko in zdaj, če si discipliniran, da si rečeš, da si daš res neko mejo, pri kateri boš prodajal, to je edini način, da zaslužiš. Jaz mislim, da smo imeli vsi že ne vem kakšne sredstva v kriptu, ampak če bi jih prodali. Ampak dokler nisi prodal, je vse sam neka tamle, kako bi rekel, skorda monopoli žetonček. Najc, če mogoče ti za... Jaz sem po mojem že malo dolgočasen s tem, ampak bom še enkrat. Da mislim, da da je kripto, tako kot sem malo menil, da se mi zdi, da se v Sloveniji vse preveč dogaja, da investiramo v stanovanja, pa pol, ko se nova schema pojavi, ali pa kripto, pa pol še tja damo denar, ali imamo pa depozit na banki. Tako da res mislim, da je treba kripto, jaz vidim kot del portfelja, diverzificiranega portfelja. In v bistvu bi rekel, pozivam poslušalce, zdaj to postaja precej dostopno, da se lahko odpre account na nekem brokerju in da se lahko tam investira v diverzificiranem portfelju, katerega del je kripto, da se kupuje recimo indeks delnic itd. Za neke dolgoročne naložbe, potem pa imamo nek portfelj kripto. Razen, če niste vrhunski strokovnjak za kripto, da res veste, kaj delate, je to v nekem določenem odstotku, kjer lahko tolerirate tudi določene izgube. In v bistvu nisem načeloma zagovornik za praktično kogarkoli, da se gre s celotnim svojim premoženjem v kripto, ampak sem v bistvu zagovornik nekega dolgoročnega plemenitenja premoženja, ker pa mislim, da je popolnoma, da ni dovolj razvito v Sloveniji in mislim, da tukaj imamo še veliko za narediti. Okay, hvala. V Money How Friends boš pa pojasnil, zakaj, kako prepričati mladega človeka, da investira v ETF, ki mu na letni ravni prinese 7 ali pa 8 ali pa 10% ali pa 20%, če pa Solana prinaša 10% na dan. Potem bosta pa tudi še razkrila mogoče največje napake in pa zaslužke. Tako da zaenkrat najlepša hvala, tudi hvala vsem poslušalcem, gledalcem, ki ste bili danes z nami. Najc in Peter, najlepša hvala za super debato. Hvala za povabilo. Hvala za povabilo. Naročite se na podcast Money How. Zelo bom vesela, če boste posredovali informacijo o podcastu prijateljem, znancem, sorodnikom in vsem, za katere menite, da bi jim vsebina lahko koristila. Poslušajte Money How, ne bo vam žal. Lep pozdrav!